Torej, en lep pozdrav z moje strani. Kot rečeno, jaz prihajam z Inštituta za biokemijo na Univerzi v Ljubljani. In medtem, ko sta se moja dva predhodnika bolj ukvarjala z tkivi in celicami, sem jaz v svojem predavanju malce bolj ukvarjal z encimi in z biološkimi molekulami. In sicer bom najprej govoril o antioksidativnih encimih na splošno in o oksidativnem stresu v telesu. Potem pa še bolj konkretno o enem encimu, ki se imenuje paraoksonaza 1 in ki pri tem tudi igra svojo vlogo. Torej, najprej o oksidativnem stresu in zakaj je relevanten za staranje. Oksidativen stres je eden glavnih virov poškodb v telesu, ki prispevajo k staranju. In je povezan z številnimi boleznimi staranja in posledično ga lahko uporabimo tudi kot nek indikator tega, kako smo zdravi in kako je naše... Se opravičujem, Boštjan? Ja. Če lahko prosim govorite bolj na glas, ker se vas, mi pišejo ljudje, da se vas ne sliši dobro. Se opravičujem. Se kaj bolj sliši zdaj? Ja, zdaj se bolj sliši. Ok, v redu. Se pravi, oksidativni stres je povezan z številnimi boleznimi staranja. In posledično lahko stopnjo oksidativnega stresa uporabimo tudi kot nek preprost indikator zdravja in pa ohranjenosti našega telesa. Obenem je pa oksidativni stres ne samo nekaj nujno slabega, ampak je tudi ena glavnih komponent vnetnega odziva našega imunskega sistema. Se pravi, oksidativni stres lahko ima pozitivno vlogo, vendar pa moramo to vlogo imeti pod nadzorom. Zdaj, pri oksidativnem stresu so ključne, kot pove že samo ime, oksidativni kisikove spojine. Po angleško se ponadi uporablja kratica ROS, Reactive Oxygen Species, pri čemer imamo ponavadi v mislih dve konkretni molekuli. To sta superoksidni anion, O2-, in pa vodikov peroksid, H2O2. Obadva pa spada, oziroma na splošno, pa reaktivne kisikove spojine spade v širšo kategorijo prostih radikalov, se pravi molekul z nesparjenimi elektroni in pogosto bomo videli tudi to oznako prosti radikali, ko bo govora recimo v člankih in podobno o oksidativnem stresu. Zdaj, oksidativni stres je nekaj, kar napada vse vrste bioloških molekul. Napada lipide, napada proteine oziroma konkretno je na proteinih razno razne aminokislinske ostanke in pa napada DNA oziroma bolj konkretno vse mogoče nukleinske kisline. In verjetno ste vsi poslušalci že večkrat videli tole schemo, tukaj prikazano na desni, se pravi Hallmarks of Aging. In verjetno je marsikdo tudi že malo sit. Ampak s to schemo sem hotel samo pokazati, kako zelo v bistvu oziroma na koliko teh faktorjev staranja vpliva oksidativni stres. Se pravi, povezan je z nestabilnostjo v genomu, povezan je z proteini v telesu oziroma z njihovo ohranjenostjo in kvaliteto in pa seveda je povezan tudi z mitohondriji, kot bomo videli, oziroma disfunkcionalnost mitohondrijev prispeva tudi k oksidativnemu stresu in njegovem povečanju. Zdaj, da grem kar po vrsti. Se pravi, oksidativni stres, reaktivne kisikove spojine, lahko poškoduje lipide v membranah v celici. Pri tem je zelo pogosta peroksidacija lipidov, se pravi napad peroksidne molekule na lipid. Zelo pogosta taka molekula, ki se tvori pri oksidaciji lipidov, pa je tukaj narisan 4-hidroksinonenal, HNE, ki potem sam po sebi ni tako zelo škodljiv. Škodljiv je predvsem zaradi tega, ker gre potem lahko naprej po celici oziroma po telesu in tvori adukte s proteini in s tem v bistvu onesposobi delovanje proteinov v telesu. In ena skupina se je tukaj ukvarjala z HNE-jem pri različno starih posameznikih. Gledali so njegovo koncentracijo v krvi in so v bistvu ugotovili, da z starostjo do te maksimalne starosti, ki so jo gledali čez 90 let, močno narašča koncentracija HNE-ja oziroma lahko že sam HNE uporabimo kot nek tak preprost indikator staranja.
In seveda, če narašča njegova koncentracija, bo seveda pri starejših ljudeh prihajalo tudi do vedno večje količine poškodb na proteinih. Zdaj, ko govorimo o poškodbah na proteinih, večina aminokislinskih ostankov na proteinih je zmožna na tak ali drugačen način biti modificirana z nekimi modifikacijami, ki jih mi seveda ne želimo in ki so pogosto irreverzibilne. In tega je res cela vrsta, tukaj sem jih naštel samo nekaj. Se pravi, lahko pride do oksidacije žvepla in recimo, ko vodikov peroksid napada neko proteinsko molekulo z SH ostankom, bo po vsakem nadaljnem napadu ta ostanek bolj oksidiran in manj nekak povrnljiv v začetno obliko. Lahko pride do karbonilacije, ki je prikazana tukaj spodaj. Se pravi, da se NH2 skupina na koncu aminokislinskega ostanka spremeni v karbonilno skupino. Lahko pride do glikacije, kar pomeni, da se veže nek sladkorni ostanek, ki si ga mi ne želimo. Ne pogosto sploh recimo pri diabetesu. No in recimo spet, ko govorimo o karbonilaciji, so raziskovalci gledali, kako se količina karbonilacije spreminja za starostjo pri različnih vrstah. Nekatere od teh točk so za poskuse, ki so jih izvedli na podganah. Nekatere druge točke so, ko so gledali karbonilacijo pri ljudeh. Ampak nasplošno so ugotovili, da se sploh po neki točki, ki predstavlja nekje polovico do dve tretjini naše življenjske dobe, stopnja karbonilacije močno poveča in prihaja do vedno večje količine poškodb na naših proteinih. No, naslednje so nukleinske kisline. Morda se poškodb na nukleinskih kislinah še najbolj zavedamo nasplošno, zato ker so njihove posledice mutacije in posledica teh mutacij je lahko rak. V osnovi pa gre za poškodbe, ki se zgodijo na dušikovih bazah in tukaj sem prikazal en tak seznamček različnih tipov modifikacij dušikovih baz, ki se lahko zgodijo zaradi oksidativnega stresa, ampak tudi ta seznamček je samo en del tega, kaj se lahko zgodi kot posledica oksidativnih napadov na nukleinske kisline. Se pravi, res mnogo načinov je, kako nas lahko reaktivne kisikove spojine v bistvu poškodujejo in kako lahko v telesu povzročijo neke škodive mutacije. Zdaj, da nekaj povem o virih oksidativnega stresa. Eden od virov, verjetno najpomembnejši vir oksidativnega stresa tekom naših življenj je mitohondrij, oziroma dihalna veriga v mitohondriju, ki je prikazana tukaj na desni strani. In pri kateri ob celičnem dihanju prihaja do sproščanja reaktivnih kisikovih spojin. Tudi zato sploh imamo mitohondrije, zato da v bistvu je to sproščanje kisikovih spojin čim bolj lokalizirano in je čim škod ostalih delov celice, ampak se to seveda še vedno dogaja. Potem en tak velik vir oksidativnega stresa je piroksison, v katerem prihaja do različnih tipov razgradnje molekul. En precejšen vir stresa pa je tudi celična membrana, na kateri obstajajo proteini, kot je 1-DPH oksidaza, ki pa v bistvu lahko tudi namenoma povzroča oksidativni stres, kot bomo videli v nadaljevanju. Se pravi, take home message tega poglavja je, da so reaktivne kisikove spojine do neke mere neizogibni produkti celične respiracije in pa metabolizma, seveda pa jih je vseeno pogosto preveč. Zdaj, lahko nastaja oksidativni stres tudi izven celice. Pri tem gre zlasti za odziv imunskega sistema na razne patogene, ki so seveda lahko resnični ali pa namišljeni. In pri tem gre zlasti za prirojen imunski sistem. Se pravi, ne za tistega, ki si zapomni patogene, ampak za tistega, ki je že od rojstva isti, in deluje tako, da na osnovi nekih zelo splošnih značilnosti prepoznava recimo bakterije. Ko pa se te bakterije vežejo na recimo makrofag ali neutrofilec, se sprostijo reaktivne kisikove spojine, recimo prek že preomenjene 1-DPH oksidaze. Te spojine pa potem napadajo bakterijo, vstopijo vanjo in jo poškodujejo, kolikor se le da.
Slika na desni je sicer malenko zavajajoča, ker prikaže bakterijo, ki jo je neutrofilec že nekako požrl. Ni pa seveda nujno, da je patogen že požrt, ko pride do sproščanja oksidativnega stresa. V vsakem primeru pa lahko te celice imunskega sistema tudi poškodujejo okoliške človeške celice ob svojem odzivu. In zato tudi mora biti njihov odziv omejen. Zato naše imunske celice ne hodijo okoli ves čas in ves čas sproščajo oksidativnega stresa. Oziroma vsaj ni dobro, da se to dogaja. En velik vir oksidativnega stresa pa so tudi zunanji oziroma okoljski viri. Pri tem je zelo pomembna UV svetloba, odvisno od konteksta lahko zelo pomembna radiacija, ne? Ionizirajoča radiacija. Pomembno pa je tudi onesnaženje s težkimi kovinami. Pomembna so nekatera zdravila, ki se metabolizirajo v telesu in pri tem sproščajo rektinokisikove spojine. Se pravi, res cel kup nekih načinov je, kako hote ali pa ne hote vnašamo vase oksidativni stres. In pa, kot sem že nakazal, ta sicer ni nujno slab, ker je do neke mere nujen za boj proti patogenom, je pa tudi, poleg tega, da se z njim borimo proti bakterijam, eden od nekak načinov pristopov signalizacije med celicami. In zato tudi recimo teorije, ki so jih ljudje v preteklosti zagovarjali, da če se bomo pa 100% znebili oksidativnega stresa, bomo s tem nekako podaljšali življenje, niso povsem resnične, ne, oziroma pa če imajo številne luknje. Čeprav je še vedno oksidativni stres nek zelo pomemben faktor, ki se ga moramo lotiti v boju proti staranju. Omenil bi samo še ta koncept hormeze, hormezis. Se pravi, gre za neko splošno idejo, da imajo lahko neke določene snovi, ki jih uporabljamo v medicini, v večjih količinah negativen učinek, ampak v majhnih količinah pa imajo nasproten učinek oziroma delujejo lahko pozitivno na telo. Ker sicer nekaterim ni všeč, ker že malo diši po homeopatiji, ampak vsaj v kontekstu oksidativnega stresa pa je hormeza nek legitimen način gledanja na človeško telo. No, da nadaljujem z encimi, se pravi malo bolj konkretno, o tem, kako lahko se borimo proti oksidativnemu stresu, kadar to hočemo. Načina oznižanja oksidativnega stresa je kar precej. Imamo molekule antioksidante, ki jih lahko telo tvori same, recimo bilirubin ali pa sečno kislino, ali pa so dobljeni s prehrano, recimo ravno zato, ker deluje kot pomemben antioksidant, je vitamin C oziroma askorbinska kislina, ki je prikazana tukaj na sliki, tako pomembna pri pravilni prehrani človeka. Pristopi pa so tudi drugi. Recimo, kot rečeno, različne težke kovine lahko povzročajo oksidativni stres, kar pomeni, da za proteini zavezavo kovin se lahko proti temu borimo. Pa tudi seveda encimi, ki so tarčno usmerjeni proti temu, da znižujejo količino oksidativnega stresa, tukaj pomagajo. In zdaj, da nadaljujem z temi konkretnimi antioksidativnimi encimi. Pri najbolj recimo ozkem pojmovanju tega, kaj je antioksidativni encim, govorimo o encimih, ki pretvarjajo ROS, reaktivne kisikove spojine, v manj škodljive spojine. In klasična primera tukaj sta superoksid bismutaza, ki pretvarja superoksidni anion v peroksid in kisik, ali pa recimo encima peroksidaza in katalaza, oziroma peroksidaz je malo morje, pri čemer gre za to, da se pretvarja vodikov peroksid naprej v vodo, ki pa seveda pač ni škodljiva. In te antioksidativni encimi so seveda prisotni znotraj celic, spet drugi pa so prisotni tudi v krvi. In se v krvi ukvarjajo s tem, da lovijo te reaktivne kisikove spojine in jih onesposobijo, še preden bi zaradi njih prišlo do poškodb. In seveda so potem takem antioksidativni encimi v krvi tudi dobri markerji oksidativnega stresa,
kjer lahko v vzorcu krvi nekega posameznika pogledamo, koliko je teh encimov. So tudi zaviralci vnetnega odziva, zato njihovo delovanje nikoli ne sme biti 100%. Ampak vseeno pa se ponad zgodi, da njihovo delovanje prešipko, to pa zaradi tukaj napisane povratne zanke. Se pravi, ko imamo na neki točki manj encimov, prihaja seveda do več oksidativnega stresa, ampak to, da je več oksidativnega stresa, pa ponavadi pomeni tudi več poškodb na teh samih encimih. Se pravi, imamo neko tako negativno povratno zanko, ki se dogaja zlasti pri procesu staranja in zaradi katere smo vedno manj zmožni v bistvu nadzorovati nivo reaktivnih kisikovih spojin v svoji krvi. No, zdaj prihajam do ideje mlade krvi, ki je zadnja leta po, dajmo reči, dolgi pavzi, spet malo bolj aktualna. In sicer gre za zelo staro idejo, da bi lahko izvajali transfuzijo krvi iz neke mlade v neko staro osebo. In poskusi na miših so bili tukaj izvedeni že pred zelo dolgo leti, že sredi 19. stoletja, so se raziskovalci ukvarjali s tem, da so, kot je prikazal na slike, v bistvu skupaj se šili dve miške, upam, da čim bolj ne boleče, in posledično sta imeli te miške deljen krvni obtok, kar pomeni, da je vse, kar je ena dobila v kri, dobila tudi druga. Na ljudeh pa na srečo, kolikor vem, niso nikogar zaenkrat šivali skupaj, ampak se pa že več kot 100 let izvajajo poskusi, ko se pač jemlje kri nekim mlajšim ljudem in se potem vbrizgava to kri starejšim in obratno za transfuzijo. S tem so se recimo na veliko ukvarjali Rusi v 20. letih, so obudili to idejo od mrtvih. Potem je ravno zato, ker je šlo za sovjetsko znanost, to spet za nekaj časa zamrlo v pozabo in tako naprej. In ta ideja, ko je bila preizkušanja, je dala že kar ene par obetavnih rezultatov. Se pravi, da sploh pri miškah, da so uspeli z transfuzijami iz mlajše v starejšo miško močno izboljšati funkcioniranje te starejše. Kljub temu pa je bila ideja pogosto označena za pseudoznanost. In to po mojem ne toliko zaradi samih njenih znanstvenih prednosti oziroma slabosti, ampak bolj zaradi nekega grebatorstva podjetij, ki se s tem ukvarjajo, ki so pogosto tudi zainteresirane za to, da idejo spravijo na tržišče, še preden zares imajo za sabo neke konkretne dokaze in učinkovitosti. No, kako bi mlada kri lahko delovala? Oziroma drugačno vprašanje, kakšne so zdaj razlike med krvjo starih in mladih ljudi ali pa starih in mladih mišk in podobno. Zdaj, ko so delali te kupe poskusov na miškah, so raziskovalci prišli do zaključka, da verjetno zadostuje samo plazma, se pravi, ne potrebujemo rdečih krvničk, ne potrebujemo levkocitov. Znotraj plazme pa so recimo v nekaterih poskusih ugotovili, da zelo dobro denejo določeni hormoni, ki jih imajo mlade miške v večjih količinah. Recimo oksitocin so poimensko izpostavili v člankih. Prav tako ne bi bila pri mladi krvi koristna prisotnost rastnih faktorjev. Seveda pa se pojavlja tudi veliko vprašanje, kakšno je zalogo oksidativnega stresa. Kajti kot smo prej videli na večjih grafih, je oksidativni stres prisoten v veliko večji meri v starejših posameznikih. Oziroma, če se vrnem na te že prej prikazane slike, ki kažejo, da je pri zelo starih ljudeh oksidativni stres lahko bistveno povišen, glede na ljudi mladih ali pa srednjih let, se tudi pri teh študijah, recimo za miškami, ugotovil, da je pa še posebno močen negativni učinek stare krvi na mlade posameznike. Se pravi, ko so vzeli mladi miški transfuzijo in jo dali stari miški, je prišlo do nekega zmernega pozitivnega učinka, ampak ko so pa vzeli kri stari miški in jo dali v mlado, je prišlo do nekega izjemno močnega negativnega učinka oziroma poslabšanja raznih življenjskih funkcij. In to potem nakazuje na naslednjo idejo, se pravi,
da ni toliko rešitev potencialna v tem, da bi se dajalo transfuzije krvi iz mladih v stare ljudi, ampak bi jo bolj zanimal pristop neko očiščenje krvi. Ne? Se pravi, da bi prepoznali, kateri parametri so tisti, ki pri starih ljudeh v krvi povzročajo neke negativne učinke in potem z neko vrsto dialize, recimo to kri prečistili. No, zdaj pa dokončno pridem še k encimu, ki sem ga obljubil na začetku, paroksonaza 1, za katerega sklepam, da večina poslušalcev še ni prav dosti slišala o njem. Čeprav gre za encim, ki v bistvu igra neko vlogo v človeškem telesu, ki ni spet tako nepomemben. Ponavadi se uporablja kratica PON1 in nekaj tega encima je prostega v človeški krvi, ampak večina ga pa deluje v okviru delcev HDL, se pravi High Density Lipoprotein. Encim nastaja v jetrih, ampak celotno svoje življenje preživi v krvi in je del družine encimov, ki jih imamo paroksonaze, ampak je znotraj te družine najbolj pogost in tudi najbolj pomemben. Aktivnost tega encima je, za njo se uporablja izraz promiskuitetna, kar v kontekstu biokemije pomeni, da encim razgrajuje cel kup nekih različnih tipov substratov, ki si med sabo niso nujno zelo podobni. In znanje zlasti potem, da je eden od redkih encimov, ki v bistvu lahko razgradi organofosfate oziroma fosfotriestrsko vez, potem oziroma po encimu paroksonu je seveda tudi dobil ime. Ampak zdaj, kot vsi vemo, v našem evolucijskem okolju ni bilo prav dosti pesticidov in organofosfatov, zato je verjetno neka evolucijska, biološka aktivnost encima druga. In najverjetneje gre za laktonazno aktivnost oziroma za cepitev cikličnih estrov, ampak nasplošno gre za encim, ki v bistvu lahko cepi različne tipe substratov, ki imajo estrsko vez. Se pravi aril estre, ki so prikazane tukaj spodaj desno, laktone, ki so ciklični estri. Se pojavljajo tudi špekulacije, ki pa zaenkrat niso prav močno potrjene, da bi lahko encim vseeno imel tudi peroksidazno aktivnost. Se pravi, da bi lahko tudi na nek tak zelo klasičen način deloval antioksidativno. Verjetno vseeno ne gre za povsem klasičen antioksidativni encim, zato ker glavna hipoteza, ki zaenkrat velja, vseeno pravi, da ta encim cepi oksidirane lipide in da v bistvu prek tega deluje antioksidativno. Se pravi, ko se nek lipid že poškoduje, pride do oksidativnega stresa na njem. Na tisti točki bo v bistvu paroksonaza ta lipid razgradila in ga na nek način povrnila v normalno stanje. Zdaj, samih predlogov reakcijskih sem, kako bi to izgledalo, je pa kar precej v organsko-kemijskem svetu. Kar je važno pri paroksonazi 1, je tudi ta rahla ironija, da, kot sem že prej omenil, da se PON1 lahko tudi sam oksidira, oziroma so pri tem zelo važni njegovi sosedi znotraj delca HDL. Se pravi, pravi sosedi ga lahko ščitijo pred oksidativnim stresom, medtem ko spet drugi neželeni sosedje, kot je recimo encim mieloperoksidaza, ga pa lahko poškodujejo, inhibirajo in na ta način v bistvu zmanjšajo njegovo sposobnost, da deluje antioksidativno. Paroksonaza 1 je pomembna zlasti pri boleznih, v katerih so deluje oksidirani lipidi. Pri tem pa gre seveda za bolj kot ne vse ključne bolezni staranja, s katerimi se danes ukvarjamo. Se pravi zlasti za aterosklerozo, se pravi za zamašitev žil, iz katere potem izhajajo raznorazne kardiovaskularne bolezni. Zelo močno je bil PON1 povezan že z diabetesom oziroma v veliki meri z debelostjo. Povezuje se ga z številnimi raki in pa precej se ukvarja tudi za povezavo paroksonaze 1 in demence. Zato, ker je znano, da je tudi demenca bolezen, pri kateri je komponenta oksidativnega stresa zelo pomembna. In pa seveda so ugotovili, da za starostjo padata tako količina kot aktivnost paroksonaze 1, kar je nekako logično. In da obratno, ko
kot kaže tukaj članek, mislim, da katerega naslov sem prikazal, da so sposobni raziskovalci do neke mere z aktivnostjo oziroma z genotipom paraoksonaze tudi napovedati oziroma uporabiti paraoksonazo kot enega od parametrov, s katerimi lahko napovemo uspešnost staranja nekega posameznika. Da končam še s tem, kaj se na paraoksonazi dogaja v Sloveniji, oziroma zakaj smo tudi mi eden od centrov raziskave na paraoksonazi. Tako mi kot ostale skupine po svetu se v glavnem ukvarjamo z serum Skimpon 1 in tehnike, ki obstajajo in ki jih mi razvijamo, omogočajo, da se na hiter način analizira veliko število posameznikov. Se pravi, se lahko preučuje različne bolezni na večjem številu pacientov. Mi se ukvarjamo v Ljubljani z prehodom iz blage kognitivne motnje v Alzheimerjevo demenco, se pravi iz predstopnje Alzheimerja v polno razvito bolezen. In nas zanima, kako izgleda PON1 v cerebrospinalni tekočini pri teh pacijentih, pri čemer smo v bistvu prvi na svetu, ki razvijamo tehnike za določenje tega. Ukvarjamo se tudi s tem, kako določiti afiniteto encima do svojih substratov. Se pravi, ne samo kako, koliko PON1 je prisotnega v krvi, ampak tudi kako močno se veže na ta svoj substrat. Kar je prav tako nekaj, s čemer se redko katera skupina na svetu dan danes ukvarja. Nazadnje pa se ukvarjamo še s tem, da iščemo inhibitorje PON1, pri čemer seveda ne gre za nekaj, kar bi želeli uporabiti v človeku, a ne, zato ker bomo redko želeli inhibirati PON1. So pa ti inhibitorji zelo važni za razumevanje encima in njegovih katalitičnih lastnosti. No, in s tem bi pa tudi jaz zaključil svoje predavanje in bi se še enkrat res lepo zahvalil organizatorjem za povabilo in za možnost, da predstavim to naše področje. Lepa, hvala gospod Petrič za to zanimivo in ko bi rekel izčrpno kemijsko predavanje. Mogoče samo eno kratko vprašanje, preden gremo naprej. Kakšna je cena merjena seruma paraoksonaze 1? Zdaj, ne vem prav za ceno v smislu, da bi šel na internet, a ne pa poiskal nekoga, ki bi to naredil zate, zato ker ne vem, če se kdo s tem ukvarja. Ampak v osnovi bi pa morala biti cena precej nizka, zato ker res potrebujemo samo vzorec krvi, a ne? Potrebujemo substrat, ki recimo ga kupimo flaško substrata za, bom rekel, iz glave 100 evrov in lahko potem to uporabimo za na tisoče meritev, če ne 10 tisoče. In pa potrebujemo spektrometer, ki je tudi relativno enostaven del laboratorijske opreme. Tako da jaz mislim, da če bi se kdo uspel profilirati z poslovno idejo merjenja paraoksonaze, ne, da bi lahko to izvajal zelo poceni. Glavni problem je bolj pomankanje nekega popraševanja za enkrat.